Dobro večer, drage gledalke in gledalci, in dobrodošli v oddaji Osebno. Odkar pomni, je bil zapisan zgodbam oziroma knjigam, pravi. Do 20. leta je bil predan šahu, a je ostal v literarnih vodah. Mitja Čander je soustanovitelj študentske založbe in urednik knjižne zbirke Beletrina, literarni kritik in esejist, kolumnist, scenarist in tudi dramaturg. Gospod Čander, dobrodošli v oddaji. Hvala za vabilo. Bova začela seveda kar pri knjigah. Ne? Nekako ste zapisani najbolj knjigam. Knjige pišete, ustvarjate, recenzirate. Berete kdaj tudi zase morda? Za lastno zabavo? Ja, to je zanimivo vprašanje. Vsekakor s knjigami živim bolj kot ne permanentno. Tudi težko ločim, kaj berem pravzaprav po profesionalni dožnosti, kaj zase. Dejansko si skušam izbirati tudi tiste knjige, ki jih berem po profesionalni dožnosti, res takšne, ki me zanimajo. Čeprav seveda vedno niso najbolj zanimive, moraš tudi kak kompromis narediti, ampak skušam si seveda izbirati takšne rokopise ali pa že objavljene knjige, ki so res zanimive in mi imajo kaj zapovedati. Seveda pa poskušam brati tudi neke stvari, ki pa nimajo neke neposredne zveze s tem, kar delam, bodi si s knjižno zbirko, ki jo urejam, bodi si s kakšnim besedilom, ki ga pišem in črpam zanj snov tudi iz kake knjige, bodi si za kaj drugega, ampak seveda kako knjigo kar tako, ker me pač pritegne. Ne? In to je nekak ena čarovnija, se mi zdi, da te ene knjige v nekem trenutku življenja mogoče bolj ganejo, bolj pretresejo, ti dajo misliti. V nekem drugem trenutku življenja pa te pustijo hladnega. Lahko te pa spet kasneje nagovorijo. Tako da tudi, ko si delam nek imaginarni seznam knjig v glavi, ne, kaj bi vse rad prebral, tak seznam si pravzaprav delam že od 15. leta dalje, vsake toliko časa si naredim nek virtualni seznam ali pa si na neko polico zložim knjige iz moje domače knjižnice, ki bi jih rad pa v naslednjem letu ali pa pol leta prebral. In zanimivo je, da kar precej varirajo te knjige. Ne? Redke so enake na polici oziroma tiste, ki ostanejo neprebrane, se pogosto preselijo pa pridejo ene druge gor. Ne? Kaj pa vzamete recimo na dopust sabo? Ja, na dopust jemljem vedno, skupaj žena oba jemljeva pravzaprav kar cel kavček knjig. To je ena taka iluzija, da moraš imeti kar neko svojo malo privatno knjižnico sabo. Malo sem se pol potolažil, ko sem od kolegic, kolegov zvedel, da nisem edini, ne, da to tudi drugi počnejo. Ne. Sicer zadnje čase nekoliko manj, ker ljudje jemljajo bralnike in si naložijo gor elektronske knjige, mogoče še več. Meni pač ogromno pomeni ena taka mini knjižnica, v praksi to pomeni 30 do 40 knjig, ki jih potem na dopustu, na morju, na eno tako veliko, malo večjo polico naložim. Ne? In potem vseh teh 30 knjig, recimo, je v štartu enakovrednih. Ne? In potem se nekako, se mi zdi pa fajn ta občutek izbire. Sej, jaz bi lahko isto tistih 5 knjig si izbral, ki jih potem realno preberem, ne? Pa bi jih vzel sabo, ampak se mi zdi, pri branju knjig ob samem aktu branja nekaj posebej lepega ali pa slastnega, da rečem tak, ta občutek izbiranja, kaj boš prebral. Ne? Ko si malo ogleduješ te romane ali pa študije, zgodovinske ali karkoli že so, in malo tipaš po teh svetovih, ki so noter zapakirani v posamezno knjigo in si predstavljaš, ali bi se zdaj preselil, ne vem, v Pamukov, Istanbul, ali bi z Andričem šel v Travnik, ali bi šel z Jančarjem, ne vem, nekam tu pri nas, ne? Ali kaj tretjega, ne? In si malo imaginiraš in meni se li ta predpriprava, ko si šele obetaš, da nekaj bo, tako kot je nasploh življenje v doskratah, da živimo tudi od naših repenen, od naših pričakovanj. Tako se mi tudi pri knjigah zdi en posebno lep občutek, ko lahko izbiraš. Zato javljam sabo tudi na dopust tako mini knjižnico, pa čeprav je včasih to seveda cel kovček sabo vlači, izgleda rahlo bedasto, ne? Ampak se mi zdi, da pa da en občutek svobodne izbire in tega naslajanja nad knjigami, ki jih še nisi prebral. Ne? Se mi zdi tudi en poseben čar tega. Pa berete recimo knjige tudi na bralniku, kot ste rekli? Tudi zadnje čase, čeprav sem v osnovi vseeno pristaš klasične knjige, sem pa nekako spet po profesionalni poti prišel do tega bralnika,
ker smo na založbi izpostavili, po mojem mnenju, zelo učinkovit sistem za izposojo elektronskih knjig, imenovan Biblos, ki je pravzaprav razširjen po vseh slovenskih splošnih knjižnicah, pa tudi po nekaterih drugih. In dejansko izrazito raste popularnost elektronske knjige v slovenskih knjižnicah, skokovito, vsako leto je več izposoj, letos bo zgleda že preko 50 tisoč izposoj realiziranih, celo okrog 14 tisoč uporabnikov ima že ta sistem Biblos rednih uporabnikov, kar je kar lepa številka. Ne? In sem seveda rekel, moraš to tudi probati, če si že profesionalno zapleten. In moram reči, da sem letos poleti na presenečenje svoje odkril, da je res bralnik uporabna zadeva, ker sama svetloba ni več moteča. Vemo, da iPad in druge podobne tablični računalniki nervirajo malo z tem nenehnim bleščanjem. Bralniki za knjige imajo torej svetlobo, ki je primerna, črke se lahko povečajo, kar je za vse tiste, ki imamo težave z vidom, verjetno velika prednost. In so seveda lahki, uporabni in vse bolj podobni knjigi. Hkrati pa se mi zdi, da bodo tudi pri elektronski knjigi bralniki tista prihodnost, ne toliko branje na iPhone-ih oziroma smartfonih in tabličnih. Zakaj? Za branje knjige se še vedno treba izklopiti iz zunanjega sveta. Torej ne moreš vmes gledati messageov, pa po Facebooku, pa še malo po internetu, pa malo brati. Izkušnja knjige, ne glede ali bomo jo brali v tiskani obliki ali v elektronski, bo vedno enaka. Vedno bo zahtevala od človeka, da se odpove drugim dražljajem in da se potopi za vsaj uro, dve po možnosti za več ur v en svet in se z njim nekako zlije. In mislim, da prav bralnik je narejen za to, da nekako nas odtrga od druge virtualne oziroma navidezne oziroma te internetne resničnosti. Res je. Kaj pa recimo vaša, bom rekla, bralna disciplina? Preberete knjigo od začetka do konca ali berete mogoče več hkrati? Sem kar tako bolj tradicionalno narejen, da berem eno knjigo običajno. Poznam kolege, kolegice, ki berejo, prav imajo to metodo, da 5-6 knjig imajo odprtih hkrati. Ne vem, mogoče nisem o tem kaj dosti nikoli razmišljal, ampak jaz kar nekako imam to standardno metodo, da če se le da, če ni zaradi kakih profesionalnih razlogov treba kaj skombinirati, imam rad, da sem v enem svetu in potem zopet v drugem. Tudi če seveda preberem en dan lahko eno uro, drug dan mogoče 3 ure, rad berem več ur v paketu. To moram priznati, da ne rad berem pol ure uro, raje si izborim nek čas, če je možno vsaj ene 3 ure brati skupaj, da se res lahko posvetim nekemu svetu. Ne? In rad preberem eno knjigo do konca, potem pa začnem z drugo, ker se mi zdi, da naše življenja so omejena itak. Ne? In tisti čas, ki ga damo neki knjigi, nekemu svetu, ki ga ta knjiga predstavlja, domišljijskemu svetu, miselnemu svetu, da je to tudi treba nekako kvalitetno preživeti ta čas in se nekako zliti s tem svetom. Kajti knjige, ki so nas zaznamovale, ki smo jih posrkali, ki smo se pretopili v njih, na nek način so del našega življenja. Ne? Včasih še celo bolj kot kakšni realni dogodki. Ne? In se mi zdi, da dobri knjigi se prav tako treba posvetiti kot kakršnekoli drugi izkušnji življenju, ki je za nas pomembna. Se pravi, da se ne odločamo za branje zgolj površinsko, ne? Ampak jaz mislim, da ne. Seveda motivi za branje so lahko zelo različni, lahko iščemo neko duhovno sorodnost ali pa celo neko uteho v neki knjigi, lahko neko spoznanje iščemo. Ne? Lahko iščemo seveda tudi preprosto razvedrilo. Ne? Tudi v razvedrilo ni nič slabega, če nas knjiga lahko nasmeji, če nam lahko nekako polepša življenje. Ne? Motivi za branje so lahko zelo različni. Jaz še vedno mislim, da je predvsem pomembno, da beremo, da ustvarjamo neko, da rečem, republiko bralcev, ne? Da s tem kažemo neko, ne bom rekel nasprotovanje, ampak vsaj neko opozicijo temu svetu številnih dražljajev, hitrosti. Knjiga še vedno zahteva svoj čas,
kvalitetno se knjige, jaz ne verjamem, v hitro branje, ne da prebrati kar tako. Zahteva svoj čas, zahteva ne samo čas, ampak tudi miselno osredotočenost in je na nek način v nasprotju s tem, kar danes živimo, torej neka hitrost, razpršenost, sočasno sledenje, ne vem, se pravim, Facebooku, messagem, internet najmanj, torej skakanje iz portala na portal, e-maili, malo služba, malo zabava, vse je prepleteno. Ne? Knjiga zahteva je na nek način totalitarna, ali kak bi človek rekel, diktatorska, ne? Hoče nas samo zase. In se mi zdi, da je to tudi en upor, branje danes, je nek upor proti tej splošni, bezljajoči naravi sveta. Se pravi, nas lahko tudi na nek način umiri. 100%. Jaz mislim, da človek, ki je sposoben se umiriti ob knjigi, bo to koncentracijo lahko prenesel tudi na marsikaj druge, kar življenje počne. In mislim, da za marsikaj v resnici potrebujemo zbranost in potrebujemo tudi malo distance, da lažje presodimo o stvarih, ki se nam dogajajo v življenju, o okolju, ki je okoli nas. Ta sistem, ne morem reči samo kapitalistični, ampak ta sistem potrošniški, jasno, da cel čas temelji na tem, hitro se odločaj, hitro kupuj, hitro realiziraj vse, kar si si zamislil, hitro uresniči svoje želje, vse ti je tukaj, kot se reče, na dosegu roke, samo stegniti jo moraš, čim manj oklevaj, just do it. Ne? In v bistvu je to seveda način, kako postaneš ovca, ne? Kako pravzaprav samo se uvrstiš v neko čredo in blejaš skupaj s čredo. Seveda, sistemu kot takemu ne paše, ne odgovarja distanciran posameznik, posameznik, ki uporablja kritično misel. In mislim, da knjige v osnovi človeka vendarle spodbujajo k kritičnemu mišljenju in ga spodbujajo, da predvsem razmišlja svojo glavo. Koliko pa recimo potem naslovov preberete na leto? Vem, da je to vaša služba, ampak ja, vse je povezano. Ne? Zadnjič ravno nekako gledal, ali pa vsaj malo gledal letos, kaj sem bral in malo tuhtal, den, čeprav tega nikoli natančno ne, ampak mislim, da blizu 50 knjig na leto, nisem nek spet ne tako strašen bralec, kot so nekateri, gotovo, ne, ker vendarle delam številne stvari v življenju in nikakor nisem samo v nekih knjigah, ampak mislim, da poprečno eno knjigo ali pa rokopis na teden preberem in mislim, da to je ena taka doza, ki jo človek lahko spusti vase, ne? Ne da bi zdaj zaradi tega mogel se odpovedovati čemarkoli v življenju. Pa morda, če se vrneva malo na začetek, se pravi v vaša bolj mladostna leta, ne? Bili ste šahist, menda celo eden najboljših šahistov. Tako sem zasledila na internetu, se pravi spletni vir. Kako vas je recimo če se vas je šah naučil? Šah mi je dal ogromno, moram reči. Res je, da sem po 20. letu ga igral še zgolj priložnostno ali pa recimo temo bolj po naključju oziroma v nekih občasnih akcijah. Do 20. leta sem pa pravzaprav verjel, da bo šah moja profesionalna karijera. Bil sem pri 14. letih prvak Slovenije v takratni pionirski kategoriji, torej do 15 let, pa kasneje vselej nekako med trojico najboljših mladih slovenskih šahistov. In, ampak vendarle je kasneje seveda prevladala književnost, umetnost in da rečem ta kontekst. Čeprav sem še kasneje odkril, da med šahisti pa pisatelji, da je kar precej sorodnosti, da so to v principu precej ekscentrični ljudje, bohemski ljudje, ljudje, ki na nek način za večino delajo čudaške stvari, ne. Eni se ukvarjajo z nekimi knjigami, pa tuhtajo o tem, kaj se v teh knjigah dogaja, drugi živijo nonstop v nekih pozicijah šahovskih in nekih kombinacijah, ne. To sta precej sorodna svetova v resnici, ne. Ampak vendarle v šahu gre za to, da moraš igrati na zmago vse skozi, da preživiš zgolj na način, da imaš uspehe. In seveda to je en poseben močen psihični napor, to je bojevanje, ne, nenehno na šahovskih turnirjih. Čeprav seveda pri literaturi pa je seveda drugačen napor tudi prisoten, ko se piše, tudi takrat ne gre vse zlahka, je treba tudi se sam s sabo boriti in na nek način
tudi ni vedno samo lahko. Ne? Uh-huh. Šah mi je dal ogromno, ker mi je dal eno možnost, moč koncentracije, kako bi rekel, distance, da se umiriš, da razmišljiš tudi o različnih opcijah, o različnih možnostih, ki so pred tabo. Naučil me je tudi izgubljati, ne? Uh-huh. Ker moraš preživeti. To ne bi lahko, ne? Ne, in moraš preživeti tudi poraze, uh-huh. ker enostavno, tako kot je življenje sestavljeno na ta način, da ni zgolj srečnih trenutkov, so tudi nesrečni. Tako je tudi v šahu, ob sicer precej zmagah, ki sem jih doživel, sem seveda doživel tudi grenke poraze in je bilo treba tudi s tem se nekako soočiti. Poleg tega šah je bil eno območje in še vedno je velike demokratičnosti med ljudmi. Spominjam se kot otrok, da sem bil seveda sprejet kot šahist v ta svet, v katerem so bili zelo različni ljudje, od direktorjev in nekih ljudi z zelo dobrim socialnim statusom do dobesedno klošarjev. Uh-huh. Ampak tam, znotraj šahovskega sveta, so bili vsi enaki. Ni bilo nobene hierarhije, socialne, nacionalne, kakekoli, vsi smo bili enaki. In zame, ki sem seveda zelo slabo videl in sem imel zgolj nekaj odstotkov vida in še vedno jih imam, je to bilo eno neverjetno občutje, da smo vsi enaki v tem svetu. Ne? Uh-huh. Tudi po tej človeški plati, moram reči, ne samo zdaj zato, ker igramo šah, pa lahko vsak igra z vsakim. Ampak dejansko ena spoštljivost vladala med vsemi in se mi zazdel en tak demokratičen svet. Tako da šah je gotovo pomembno, formativno pravzaprav vplival na moje življenje. Uh-huh. Kaj pa polje literature je na enak način demokratično? Je tudi, zato ker jaz mislim, da seveda se vedno znova spostavljajo neki diskurzi, ki potem favorizirajo nekatere na račun drugih. Ne? Uh-huh. To je res. Ne? Recimo ustvarja se nek nacionalni kanon, neka vrednostna lestvica in seveda eni pesniki so tam malo višje, drugi so malo bolj izločeni. Zdaj, zakaj je vedno možno se vprašati in običajno čas potem ta nesorazmerja malo uravna, ne? Uh-huh. Ampak vendarle, kljub temu mislim, da je tudi literatura ena polje velike svobode, ne? In da lahko tudi ljudje, ki zastopajo, da rečem, manjšinske glasove uh-huh. v neki družbi, uh-huh. enakovredno se pojavijo in nekako artikulirajo tisto, kar imajo za povedati, ne? In to se mi zdi zelo pomembno. Čeprav seveda tudi na polju literature vedno divjajo strašni boji za nagrade, za priznanja, za časti. Ne? Sej v tem smislu nismo ljudje iz literarnih krogov čist nič drugačni od katerega koli drugega sveta. Ampak vendarle neka temeljna demokratičnost pa vendarle je, da lahko enakovredno nastopajo tudi tisti, ki mogoče prihajajo iz nekega deprivilegiranega sveta. Celo včasih se njihove glasove še bolj pričakuje kot pa neke mainstream govorice. Ne? Uh-huh. No, na kak način pa ste potem zašli v literarne vode? Velike zasluge, najprej moram reči, da sem knjige bral že kot otrok. Uh-huh. Zelo veliko. Najprej mi je oče pripovedoval pravljice, si jih je kar sam zmišljeval. Potem sem seveda začel sam požirati knjige. Čeprav sem vedno imel pri sebi občutek, da bo to zame neka prostočasna dejavnost. Tudi nisem bil eden tistih otrok, ki bi že pri 12 letih brali Dostojevskega in Zločin in kazen. Uh-huh. Take sem imel pol kake sošolce na fakulteti, ki so bili že pri 12 letih, torej v Dostojevskem, nič takega. Jaz sem bral kriminalke, pustelovske romane, vse to, kar pač berejo otroci. Uh-huh. In do 15. leta niti nisem razmišljal o književnosti kot o nečem resnejšem. Potem v gimnaziji, v srednji šoli, takrat še srednji pedagoški, pa je prav po zaslugi profesorice Tatjane Radonič, ki je bila moja profesorica slovenščine in je tudi študirala primerjalno književnost pri Pirjevcu in tak naprej, me pa blazno spodbujala k nekemu razmišljanju ob književnosti. Uh-huh. Tudi zato, ker sem prvi roman, ki sem ga takrat tak pravi roman bral in o njem napisal eno seminarsko nalogo, to je bil Ana Karenina od uh-huh. Leva Nikolajeviča Tolstoja, verjetno zelo osebno interpretiral. In 4 leta mi je v srednji šoli pravzaprav dajala eno veliko spodbudo, na nek način mi je kar že zaključila 5 vnaprej za vsa 4 leta, že takoj v prvem letniku, ne vem, prvi mesec. In tega se ja danes ne bi bilo možno narediti, ne? Tak nek, ti reči, let imaš 5, samo delaj dalje. Dala vam je 5, vi ste pa morali to ohraniti. Ja, jaz pa, in sem seveda to vzel zelo
fajn in potem me je tudi kasneje navduševala in sam sem iskal neke nove avtorje, od Kafke, Markeza, Borgesa, vse živo. In tako se mi je književnost vedno bolj zajedala pod kožo, vedno bolj je postajala del mene, dokler čist na koncu, v četrtem letniku, ko sem okleval ali ne grem študirati matematiko, zgodovino, filozofijo ali, ali književnost, sem se na koncu odločil za primerjalno književnost. Se pravi, izbor je bil velik takrat. Takrat kar velik je bil, čeprav nekako je pa vendar je bila ta književnost le bistveno močnejša od vsega drugega in tudi, ko gledam danes nazaj, sem zadovoljen, da sem se tako odločil. Se pravi, na tem področju ste bili kar aktivni tudi kasneje, ne? In ste tudi eden od ustanoviteljev študentske založbe. Kako se je v bistvu zgodila ta založba? Ja, takrat se imenovala študentska založba, še danes seveda eksistira in se imenuje Beletrina, gre pa seveda za isto založbo. To se je zgodilo torej 21 let nazaj, leta 96. Del predzgodbe je bil v tem, da smo bili na tedanjem študentskem časopisu Tribuna, torej časopisu ljubljanskih študentov, da rečem tako, v Mariboru je bila katedra. Sam sem sicer začel kariero na Radio Marš in se v tem smislu imam za Marševca, recimo ne pa za Erševca, kot je v Ljubljani bilo. Na Maršu sem pisal svoje prve literarne kritike in delal razne oddaje. Celo nekaj časa sem bil urednik Športa. Bila je ena zelo fajna ekipa ljudi, od Petra Tomaža Dobrile do takrat je bil Matjaž Šalamon Šalca, je bil direktor radija. Vedno nam je vsak dan razlagal, da bomo drugi dan honorarje dobili, pa smo ga mi čakali, bo nas je spet pomiril. Je zelo fajn, zelo duhovit človek. Takrat je bila oddaja, hvala Bogu, da je konec vikenda, taka kultna v Mariboru. No, ampak sami Ljubljani, ker sem pač po eni strani vedno bil razpet med Mariborom pa Ljubljano, kot sem še pravzaprav zdaj, in sem delal recimo na Maršu, ampak in tudi za katedro pisal neke članke, ampak intenzivno sem pa začel delati na Tribuni. In takrat se nam je na Tribuni zgodilo to, da se nas je nabrala kar ena širša ekipa ljudi, ki nas je zanimala kultura, literatura. V prvi vrsti namenim Aleša Štegra, pesnika in urednika, pa seveda tudi druge. In ta del, ki smo bili bolj, da rečem, za kulturo, za literaturo, za knjige, je dobil nekak možnost, da se leta 96 preseli na takrat izpraznjeno študentsko založbo, ker je ravno se zgodilo, da je ena knjižna zbirka krt šla stran in smo začeli delati. Bili smo res mladi, 22, 23 let stari, neverjetno entuzijastični. Spomnim se, da smo prvi dve knjigi izdali in smo naredili celo velikansko zabavo v gradu Tivoli, kot da bi imeli 20. obletnico, ne pa prvi dve knjige. In še bolj fascinantno je bilo, da je na to zabavo prišlo ogromno ljudi. Ne? In celo ne samo mladih, ampak celo kakih starih. Recimo Andrej Hink, akademik, je prišel, rekel, kaj čem te stare akademike gledati, se jih vse poznam, vas mladih pa še ne. Ne? Mi smo se, res imeli smo eno strašno željo nekaj narediti in predvsem si nekako narediti svoj otok znotraj vsega tega, svoje okolje, v katerem bomo lahko svobodno pravzaprav izdajali knjige, ki bomo sami hoteli. Predvsem brez nekega umešanja, zgolj ven krožek. Takrat je bilo zelo tak, ne? Ali si bil v enem krogu, ki je zagovarjal, ne vem, eno estetiko, en način gledanja na stvari, recimo je bil to krog nove revije, pa je bil krog literature, pa tak naprej. Težko si pa razmišljal na način, da lahko združuješ pod isto streho zelo različne poetike, zelo različne generacije, zelo različne poglede na svet. To je bilo pa malo bolj nenavadno. Ne? In to smo si želeli v prvi vrsti. Ja. Ti krogi so verjetno tudi bili precej zaprti takrat. So bili. Moram reči, prav so nas spuščali zraven kot mlade, ker vsak krog vedno hoče mlade spustiti zraven, da se pomladi. Problem postane takrat, ko ti ta mladi začnejo govoriti, dajte nam večjo suverenost, večjo avtonomijo pri delovanju. Najprej te zraven spustijo, ampak mislijo, da boš na nek način v njihovi funkciji. Ne? In potem, deloval, potem te pa seveda, potem pa začnejo grdo gledati, ko ti rečeš, čak te malo, dajte nam kar uredniško mesto, dajte to. To pa se nismo predstavljali, ne? Smo mislili, da te vi mladi tu bolj naš častili, pa to drugače pa ne, ne? In sej, malo karikiram, malo je pa res, ne? Čeprav moram reči, da sem vsemi temi krogi ohranil zelo dobre odnose. Kljub temu, da so nekateri mogoče bili na začetku malo, vsaj malo znervirani, kaj zdaj tu ena mularija počne, ampak moram reči, da so
pravzaprav vsi pol podprli in se tudi na individualni ravni vključevali v delo beletrine na raznih nivojih. Se pravi, beletrina dejansko, kot ste rekli, obstaja že dobrih 20 let. Ja. Je bilo takrat kaj lažje izdajati knjige? 90-ta so bila predvsem obdobje ene euforije. Ne? Ne samo v knjižni panogi, da rečem tako, ampak nasploh v Sloveniji. Ne? Bila je osamosvojitev, bila je demokratizacija, vse je bilo možno. Nastajali so festivali, gledališki, literarni, mi smo takrat Dneve poezije in vina naredili. Vse živo se je dogajalo. Pol recimo, bilo je kup novih založb, kup nekih manjših založb, neodvisnih je nastajalo. Tudi kup komercialnih založb, recimo Mihelač in tak naprej. Ne? Ena euforija je bila. Ne? Tako da, z tega vidika je bilo mogoče malo lažje izdajati knjige, tudi denarja za knjige, subvencije je bilo več, kot je danes. Tudi ne nazadnje to, da smo taki mladi ljudje lahko začeli kar založbo delati, pa kar takoj subvencije dobili, to danes sploh več teoretično ni možno. Ja. Danes je logika, da če ti, da ti lahko za javna sredstva kandidiraš šele, ko imaš 3 leta za sabo uspešnega dela. Kdo ne ima denar, da bo zalagal 3 leta, kar sam, ne? Za neke projekte, ki bi bili upravičeni do subvencij. Tako da bistveno lažje je bilo nam takrat priti na sceno, da rečem tako, kot bi bilo danes. Po drugi strani je pa seveda bilo treba tudi vložiti ogromno dela, ogromno energije, da so te stvari, ki so mogoče lahko bile, ki bi lahko bile muha enodnevnica, ne? Ali pa 2-3 leta veselja, da so lahko predvsem dobile neko dimenzijo trajanja. No, prebrala sem, da ste želeli pretrgati s tisto neko visoko kulturo literarnih bran, recimo, ne? Na kak način ste se vi lotevali predstavitve knjig? To je bila ena osnovnih stvari, da smo mogoče razbili ta ustaljeni način prezentacije književnosti z nekim, kako bi rekel, rahlo posvečenim tonom v knjižnicah, v nekih sakralnih skor prostorih. Ne? Mi smo rekli, knjiga mora med ljudi. Ne? In smo štartali z zelo različnimi akcijami ali pa projekti tudi na to temo. Mogoče najbolj odmeven je bil ravno vlak poezije, Poezija Ekspres leta 2000, ki je vozil od Murske Sobote do Kopra in smo na vsaki postaji imeli nastope, brali, tam so bile godbe napihala. Seveda je bilo vse pospremljeno z neko neverjetno veselico, ne, da to bila taka zabava do Kopra, nekaj nepojmljivega z današnjega vidika. Tisti vlak, mislim, da smo precej devastirali, skoraj kot da bi bili kaki navijači ali kaj, ne. Ampak, težko si to predstavljamo za literate. To je bilo prav noro, ne, da je v bistvu vlak prišel na postajo, tam so čakali kup ljudi in mislim, zelo nek neverjeten dogodek. Ampak takih dogodkov je bilo še več. Ne. Brali smo na raznih, ne vem, lokacijah, v parkih, vse posod, kjer je bilo možno, ker do takrat niso ravno pogosto imeli literarnih nastopov. Tudi kombinirali smo z drugimi žanri, ne? Se povezovali z glasbeniki, z gledališniki, z vizualnimi umetniki, da bi naredili neke vrste skupne projekte. Vse to z današnjega vidika ne zgleda nič takega. Ampak takrat je bilo pa precej strogo ločeno, ali si na literarni sceni, ali si na filmski, ali si na glasbeni, in vse so se ljudje vedno med sabo poznali in družili in tudi sodelovali. Ampak nekako je se vedelo, da vsak ima tisti svoj feud. Ne? Mi smo želeli vse to nekako odpreti, prezračiti in spet napolniti z eno veliko željo, ne? Da literatura ni nekaj marginalnega, ni nekaj fakultativnega, ampak da lahko dejansko se umesti v neko realno življenje. In moram reči, da odzivi so bili izjemni. Ne? Ljudje so to sprejemali kot nekaj blazno svežega zopet, po vsej tej utrujenosti, velikih besedah. Ne? Mi nismo kaj preveč velikih besed uporabljali o naciji, o ne vem čem, ampak smo enostavno želeli živeti s to literaturo, tudi hoditi po celi Sloveniji. Naprimer, ni bila nikoli ideja samo v Ljubljani nastopati ali pa samo v Mariboru, ne? Ampak iti tudi v male kraje, včasih tudi po 5 ljudi prišlo poslušati kako stvar. Tako je naprav prav en klic, ali kako bi temu človek rekel, ena velika vera v literaturo in v knjige je nas nosila. Se pravi, literatura je na nek način šla iz slonokoščenega stolpa, da tako rečem, med ljudi. Ja, in iz tega po eni strani sta bila dva pogleda takrat na književnost. Eden je bil, recimo, pogled nekoliko starejše generacije, ki je bila tudi generacija, recimo, disidentov oziroma ljudi, ki so pomagali pri osamosvajanju Slovenije in demokratizaciji in so na nek način videli tudi celo svoje početje, tudi malo povezano s tem družbenim angažmajem. Ne? Za njim je prišla generacija, ki je videla izrazito svojo vlogo v
recimo temu bolj intelektualnem angažmaju, ne? Recimo postmodernistična generacija, ki je bila, ki je živela predvsem med knjigami v smislu nekega parafraziranja že narejenih tekstov, že napisanih tekstov, citiranja. Ne? Mi smo hoteli pa nekako najti svojo pozicijo in literaturo spet zvezati z življenjem, kot ga živimo. Mogoče se nam je takrat tako pomembno, se spomnim, zdelo, da skozi knjige razmišljamo o svojem življenju. Ne? Da če objavljamo, ne vem, Emila Siorana ali pa Simone Weil ali pa Česlava Miloša, kaj nam lahko ti ljudje povejo o nas danes. Ne? Mm-hmm. To nas je, in o tem smo diskutirali skozi dolge noči in tak naprej. Spet smo začutili, da je knjiga nekaj zelo pomembnega, da ni nekaj zgolj za neko kras, da jo damo nekam na polico ali pa da se lahko hvalimo, kak smo pametni, ali pa da jo imamo kot sredstvo za neke politične cilje, ne? Ampak da lahko dejansko govori o tem, kdo smo mi danes tukaj. Ne? Uh-huh. Gospod Čander, naredila bova kratek predah. Drage gledalke in gledalci, sledi kratki oglasni blok. Vidimo se čez nekaj minut.